Nahajamo se na glavnem trgu, kjer je prav veselo. Našo NSI stojnico kandidata Mateja Tonina je obiskal tudi Lojze Peterle. Tukaj so pa naše politične hostese. Evo, kva pa tole, a je to številko 9, a ne? Ja, to je. Čak, tam ne smem iz nasprotne strani slikati, no, jo mislim, da je to 6. Evo. Ja, 10. Pa je to 8. Zdaj pa taka, kaj 9, kaj 8, kaj? Lepo piš. No, zdaj smo pa na gozdu. Kjer obnavljajo še tale ostrešje od katastrofalne ujme 13. julija. Nazaj ho pretekam, pa si prišel prav. Če zokom jim tudi razpiljal, kot ste že. Pa pa vogu zašal, pa zabetoniral, pa želeš not, a ne? Želeš not, pa gredo smo ga prešapali, tiskih, ampak to je pa res, unaka tega velika pa nisem. To zdaj naredila, a ne tu, ponoven, to je del vogu, takrat tega ni bo. Mi smo sam vogale zabetonirali, a ne? In je tiska vogu do plate, se vidite, ki je cek. Od plate pa, ki sem uvrhal, bo meter kulaho. Je v trguben pa kaj lakaj zapozit vrh. Iz gredo gre. Povesti, da je mogla biti cilja, no. Je pa djel, niste imeli dobre sidrenje. Nja Marija sem djel, no, kako ne pa daj sidremo, no. Kako ne sidremo to? So pa pametne vipa in muljce so prišli, da sem jobma, dajte mir, dajte mene. Ja, smrtne, ki so prašli, ja, sem to na poročnem potvani. No, tole so na pomoč priskupčili tudi koroški Slovenci z mehanizacijo. Najprej odpravi posledic. Marija! Ti ta avtomobil nemal.